Na zadnje, ko sva imela na testu Fordovo Kugo, to je 4 leta nazaj, sem se jaz lih selil in lih prav je prišlo, da sem takrat ogromno enega pohištva zvozil. Zdaj se je pa odprla IKEA in spet sem rabil par stvari kupiti. In ko imamo na testu? Spet imamo na testu Ford Kugo, novo Ford Kugo. Zdaj pa najprej zloživa hiter noter stvari, pa se gremo pa nekam od bliže pogledati. Evo, skor do vrha napolnjena, čeprav še bi šlo kaj noter. No, pa da ne bomo govorili samo o njene prostornosti, se zdaj pa gledamo še par zunanjih lastnosti. In ker gre za tole ST-Line, se vidi, da je ta paket malo bolj športen. Tale maska oziroma okrog maske je taka črna svetleča obroba, isto je pri meglenkah. Pa kaj je še opazno, da je to vse v polni LED tehniki meglenke, pa tudi žarometi so dinamično prilagodljivi, kar pomeni, da svetijo ovenke in meni je ta lastnost res všeč. Na stranskem profilu pa opazimo posebna platišča in pa v rdečo barvo obarvane zavorne čeljusti. Pa pri tem paketu je še ena posebnost in sicer vse tele obrobe niso iz črne plastike, ampak so pobarvane v barve karoserije. Pa tukaj pri stran seveda značka ST-Line, da se ve, da je to ST-Line. Pa še skok na zadnji del, tam vidimo tak lep športni strešni spoiler, 2 zaključka izpušne cevi, kar pogrešimo pri kakšnih ostalih avtih, pa mene telo čist spominjajo na Focusa in to mi je ful všeč. Pa še en fun fact. Tale kamera ima tudi pranje oziroma šovo za pranje, tako da jaz teha še nisem prevedel. Če dobro pogledamo, je tudi tukaj na sprednji strani kamera za parkiranje, pa tudi tale ima svojo šobo. Če pa doplačate še malo za tist 360 pogled, se pa 2 dodata še v stranski ogledali. Zdaj pa moramo reči kakšno še v notranjosti, pa če začnemo čist zadi, kjer ste prej videli, koliko prostoran je prtlažnik. Prtlažna vrata se odpirajo električno. Možno jih je odpreti pa zapreti tudi z swipom noge spodaj pri izpušnem sistemu. In pa tudi ima možnost dvojnega dna, spodaj pa lih prav, da pospravite še kakšno malenkost. Ta, ki ima pa malo boljše ozvočenje, ima pa spodaj še woofer, tako da ste tukaj lih malenkost prikrajšani pri prostoru. Pol zadnja klop ima tudi ogromno placa, že tudi pa vidi, da lahko cela zadnja klop premakneš za 15 cm naprej in pridobiš v prtlažniku še več placa. Zadnji sedež oziroma zadnja stranska, 2 sta tudi ogrevana, tako da to je luksus tudi za zadnjo klop. Ja, in del tega zimskega paketa sta tudi sprednja ogrevana sedeža, volan in pa tudi sprednje vetrobransko steklo, da ga lažje odmrznete v tistih mrzlih zimskih dneh. Tale Kuga ima zdaj tudi popolnoma digitalne merilnike, poglede spreminjate z izbero voznih profilov, ki jih ima kar nekaj, od normal, eko, sport in pa potem tudi tiste za malo bolj spolzek teren. Potem volan je pa ST-Line tak malo bolj športen, perforirano usnje, rdeči šivi, ki se nadaljujejo tudi po sedežih, pa tukaj pri menjalni ročici. In obenem je tudi menjalna ročica z izjemno kratkimi hodi, tako da praktično vožnja tega avta je zelo sproščujoča in meni je zelo všeč, da je tako pri Fordu. Pa meni je še ena taka zanimiva stvar, ki se bo slišala ful čudno, ampak ta avto je hkrati ful udoben, ampak tudi dinamično trd. Pač jaz nekaj bi to razložil, ampak pač ja, tako je. Ja, ko ga vržeš v ovinke, ni tistega pretiranega nagibanja, pa ko se peljate po avtocesti, zelo udobno pluje. Tako je ena taka malo večja ladica. Ogromno ima tudi enih asistenčnih sistemov, od radarskega tempomata pa nadzora celotnega prometa, spredaj se pravi pešci, kolesari, lane assist, blind spot assist, kamere, praktično vse, kar tak sodoben SUV mora mi. Pa če bi se vrnil, sem še malo na digitalne števce, ne? Pri kuh se niso ostavili, sem pa se pravi pri tej centralni instrumentalni plošči, pa se šli še na head-up display. Tudi head-up display je izredno dobre kvalitete, tudi grafika gore je izredno detaljna in v bistvu je kar eden boljših, kar sva jih do zdaj izprobala. Ja, edin korak višji bi bil še, da bi bilo to projecirano na steklo oziroma vetrobransko šipo. Tako je, a tako bi pa prav prišlo tudi za kakšne malo više. Pa pri dodatni opremi je treba poudariti tudi voznikov sedež je električno nastavljiv,
pa bočna opora je zelo dobra, pa tudi tole oblazinjenje, ki je po sredini v bistvu iz semiša, je zelo fajn, ker te malo bolj šprime v kakšnem ovinku. Zdaj pa, kaj se skriva tukaj pod pokrovom? Tukaj gre za 2-litrski EcoBlue dizelski motor s tehnologijo blagega hibrida. To sva že spoznala, boš malo bolj globoko oziroma malo bolj detaljno razložil to. Prav reč ne bi šel detajle, ker pa zadeva res taka simple, pa je bil fajn povedi s parmi besedami. Skratka, pri tem avtu ne moraš vasti zemna elektrika, ampak ta elektrika, ki pa je tukaj dodatna, pa pomaga motorju pri kakšnih pospešovanju, prespeljevanju, da je pač vse bolj tak čisto, bolj lahko in je res super zadeva, ki pa tudi pripomore k nižji uporabi, k nižjim emisijam in je wow, pač res je dober. Ja, pa tudi napaja v bistvu vse te sisteme noter, ki so, se pravi, od klimatske naprave, radija in te stvari, tako da tudi, ko imate vklopljen start-stop in se na križišču avto ugasne, vse ta luksus še zmer ostane, ker pri drugih avtih pač takrat vse skupaj malo zamre, zato da ne porablja preveč energije navadnemu akumulatorju. Zdaj, sama poraba je pa mene pri tem avtu res presenetla. Jaz sem z vožnjo sicer veliko po avtocesti, hitrost po omejitvah in pa radarski tempomat, sem dobil povprečno porabo 5 litrov, včasih pa tudi niže, kar je pa za tako velikost avta, za tako težo avta, mislim... Tu so zavedljive številke čistek. Res? Pa jaz vam moram priznati, pač tu je res, Andraž me gleda, wow, Primož, tu ima 4,6 porabe, 150 kojene, 110 kW, pač tu je noro. SUV je, pač ne pozabite, da je tu velik avto, tudi malo težji, kot vsi ostali in da dobiš taka številka s tem. To je res noro. Ja, pa tudi pri te kugi so na voljo sicer tudi drugi pogonski agregati, ki so tudi izredno zanimivi. Mm-hmm. Imamo tudi priključnega hibrida z 2,5 bencinskim motorjem, pa navadenega 2.0 dizla s 4-kolesnim pogonom, pa mislim, da 180 konji, mm-hmm. pa tudi avtomatskim menjalnikom. Mislim, da 190. Pa 190 celo, pa še potem 1.5 dizla, pa tudi 1.5 EcoBoosta, ne? Mm-hmm. Tudi. Tako da paleta je kar zanimiva, ampak mene je tale dotičen motor izjemno pozitivno presenetil. Je pa sem ena stvar, ki ne bi ma zmotila oziroma tebe mogoče lih malenkost, da tale izvedba, se pravi blagi dizelski hibrid, nima možnosti avtomatskega menjalnika. Ja, to bi bila pa še tista češenca na vrhu torte, ker pol bi bil pa to, da je že res tak vrhunski daily driver. Pa še sigurno moram še enkrat poudariti glede udobja. Ta kabina je izredno dobro zatesnjena, tako da tudi na avtocesti s temle Bang & Olufsen ozvočenjem praktično je ta prava simfonija. Vi samo poslušate glasbo, zelo malje tega hrupa, pa tudi na zimskih gumah res odlično izpada vse skupaj. Ford je tukaj res naredil en korak gor ali pa celo dva pri novi kugi. Pač jaz moram priznati, da prejšnja ali pa pač že takrat, ko se začeli skuha, menili, kaj preveč impresionirajo. Tole zdaj je pa kar korak v pravo smer. Mene je druženje s tole novo kugo res navdušilo. Samo udobje v vožnji, motor, poraba, praktično je ni stvari, ki mi tukaj ne bi bila všeč. Lahko nekaj prašam, Andraž. Lahko. A bi kupil ti? Po en stran bi jo pa res kupil in tudi celo v taki konfiguraciji bi jo kupil. Tudi pač jaz moram priznati, da tale motor, tale blagi hibrid dizlov je pač nekaj posebno, res. In to je to za danes, subscribite pa se vidimo v naslednjem vlogu.